Sledi večnosti. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V Katoliški cerkvi 29. junija praznujejo slovesni praznik apostolov svetih Petra in Pavla in po tradiciji slovenski škofje na predvečer ali na praznik omenjenih apostolov posvečujejo diakone v duhovnike. Štirje diakoni oziroma bogoslavci se bodo konec junija zavezali pred škofi v Stolnicah, v Kopru, Novem mestu in Ljubljani, da bodo svoje življenje popolnoma posvetili Bogu. Zakrament svetega mašniškega posvečenja pa je že prejel in tudi pel novo mašo pred dnevi Logačan Vid Grdadolnik, ki se je za poslanstvo duhovnika izobraževal, pripravljal na Hrvaškem. Diakone Mela Kovica, Gregorja Markalca, Luka Jesenka in Matjažo Vento pa omenjena slovesna dogodka še čakata. Spoštovani novomašniki, dobrodošli v oddaji Sledi večnosti. Gospod Vid Grdadolnik, mladi duhovnik, to ste postali pred dnevi, posvečenje ste prejeli v Puli, se nam predstavite v nekaj stavkih, prosim. Dobar dan vsem poslušalcem, jaz sem Vid Grdadolnik, prihajam iz župnije Dolni Logatec, imam tri sestre, očeta Marjana, mami Mojco, imam trenutno 32 let. Pot me zanesla v Pulo, ker je tam semenišče v Puli, semenišče Redemptoris Mater, ki so po celem svetu, jih ima več kot 120, ampak so v okviru neokatekumenske poti, tako da je formacija podobna kot v škofijskih semeniščih, ampak s to razliko, da vsi kandidati, vsi bogoslovci, ki smo tam, smo del neokatekumenske poti. Darovali pa ste novo mašo v Logatcu. Kako pomembno vam je bilo to, da ste pred svojimi domačimi opravili ta lep slovesen dogodek? Meni je bilo to zelo pomembno, ker v domači župniji sem bil, Bogu hvala, zelo aktiven kot ministrant, potem kot skaut, pel sem v zboru, tako da župnija mi veliko pomeni, tam sem dobil vero in v župniji sem se vedno počutil dobrodošel, vedno ljubljen in vedno sem se počutil zelo lepo. Škofija Koper se veseli dveh novomašnikov, Mela Kovica in Luka Jesenka. Gospod Melkovic, nekaj besed o sebi, prosim. Lepo zdrav tudi v mojem imenu. Torej, doma sem iz župnije Miren, pri Gorici, tik ob meji z Italijo. Imam enega mlajšega brata, nisem posebno verne družine in trenutno sem letošnjem diakonskem letu služboval v župniji Biljana v Goriških Brdih, tako da prihajam iz zelo sončnih koncev Primorske. Gospod Luka Jesenko, za vami je izobraževalna pot v Rimu. Škof Juri vas je poslal, Juri Bizjak vas je poslal na izobraževanje v Rim. Sedaj po posvečenju se vračate na doktorski študij. Lahko še kaj poveste o sebi? Ja, najlepša hvala za povabilo. Ja, prihajam iz župnije Godovič, kot ste že omenili, v koprski škofiji. Pot me pa potem zanesla že v srednjo šolo v Ljubljano, na škofijsko gimnazijo in potem sem tudi vstopil v semenišče. Po dveh letih semenišča in študija tukaj v Ljubljani pa me je škof presenetil z enim sklicem, kjer mi je rekel, da se mu pa zdi dobro, da bi pa jaz morda nadaljeval študij nekje drugje. In tako me je pot zanesla v Rim, kjer sem tri leta študiral teologijo na Papeški univerzi Gregorijana in sem tudi ta osnovni študij lansko leto zaključil. Potem to leto, ko sem se pa vrnil v Slovenijo, sem pa kot diakon služboval v župniji Sežana. Po novi maši me pa čaka še ena etapa študija, še nadaljevanje in sicer bom študiral filozofijo. Bom rekla, upam, da tudi vi niste izgubljeni za slovensko katoliško cerkev, čeprav vemo, da je cerkev, katoliška cerkev vesoljna cerkev oziroma deluje po vsem svetu, delujete duhovniki.
Nikakor ne. Sem trdno zasidran doma v domači cerkvi, v domači škofiji in tudi to je samo en način, kako se dajem v bistvu lahko na razpolago domači cerkvi, domači škofiji, ker pravzaprav tudi tukaj bom kasneje deloval. Gospod Matjaž Venta, prihajate iz župnije Dob, svoje mašniško posvečenje boste prejeli v ljubljanski nadškofiji. Za sabo imate različne poklice, življenjske izkušnje. Kaj je bil tisti dogodek, če je bil le eden dogodek ali pa več, ki vas je usmeril na pot duhovništva? Lep pozdrav tudi z moje strani. Rekel bi, zagotovo je bila to ena pot, ki sem jo že hodil do sedaj, je bila malce daljša, ampak sedaj, ko se oziram nazaj, mislim, da takrat sploh nisem bil pripravljen za vstopanje v semenišče, si tudi tega nisem predstavljal, ampak zanimivo je, kako nas Bog, ne, skozi življenje tudi preoblikuje, spreminja, odpira naše srca. Tako da, ja, bi rekel, počasi me je pripravljal tudi za to odločitev, da sem se potem odločil za vstop v semenišče. Tako se mi zdi, vsak izmed nas hodi eno svojo pot in potem na enem trenutku zagotovo me je nagovoril v srcu in takrat sem potem po enem času razločevanja sprejel to odločitev. In verjamem, da ste v tej odločitvi povsem trdni in prepričani. No, zagotovo zdaj stvari so postavljene, mislim pa, da pot se na nek način ali pa na nov način začenja in predvsem no, se mi zdi pomembno, da na to pot, ko stopamo, da bomo tudi to v resnici zaživeli. Z nami je še gospod Gregor Markelc, prihaja iz župnije Šentrupert na Dolenjskem. Gospod je že dal večne zaobljube v salezijanski družbi. Kaj pa je vas nagovorilo, da ste stopili na pot duhovništva, duhovnega poklica, ker ste salezijanec, torej se boste ukvarjali predvsem z mladimi? Lepo pozdravljeni. Ja, prihajam iz salezijanske župnije Šentrupert na Dolenjskem, ki jo salezijanci vodijo je že iz povojnih časov in župnijska skupnost, pa salezijanska skupnost, ki je v Šentrupertu bila, je zaznamovala moje otroštvo, moje življenje in njihov način življenja, njihov način dela, predvsem pa tudi vere, me je prepričal, da bi svoje življenje živel na isti način oziroma sem prepoznal, da me Bog kliče na to pot. Tako da trenutno sem zaposlen v dijaškem domu Janeza Boska v Želimljem, kjer delujem kot vzgojitelj in tako se zelo aktivno ukvarjam predvsem z mladimi. Gospod Venta je že malce nakazal svojo odločitev, kako je zorela. Kdo pa je najbolj vplival na vašo odločitev za duhovni poklic? Mogoče gospod Kovic. Torej, gotovo najbolj takratni domači župnik, bil en resničen zgled vere in duhovniškega življenja, zlasti se spomnim priprav na prvo sveto obhajilo, kako je prav za eno tako otroško veru razlagal o resnični navzočnosti Kristusa v Evharistiji. In je to tisto, kar te na koncu prepriča, zgled povleče, ne besede. In zato se potem, tu me je nekako najbolj nagovorilo in morda je potem iz tega tudi izšel ta moj poklic ali pa tudi, da sem v sebi začutil, da trka na vrata mojega srca, to vprašanje, kaj pa če je bil tudi ti duhovnik. Kaj pa družinsko okolje, gospod Luka Jesenko? Ja, mene je gotovo zelo zaznamovalo družinsko okolje. Odraščal sem na mehni kmetiji, malo izven naselja, skupaj s dvema bratoma, pa tudi s bratranci, sestričnami smo se v otroštvu precej igrali zunaj v naravi. In pa hkrati pa tudi ključnega pomena zame je bila gotovo vzgoja staršev, ki so me vzgojili brez nekih nekih konkretnih načrtov, kaj bi želeli, ampak so mi predali vrednote in zgled vere,
ki me spremljajo še danes. In včasih rečem, da sem že kot mlad človek vedel, da želim v življenju biti dober človek in dober kristjan. In to je tisto, kar sem dobil v domači družini. In od tega pa ni več tako, čeprav se morda včasih zdi daleč, ampak se mi zdi, da to je tista podlaga, iz katere se je potem rodil tudi moj poklic. Gospod Grdadolnik, vi ste že duhovnik. Na katerih področjih želite delovati? Sami ste omenili, da prihajate z redovne skupnosti, ki morda širši javnosti ni najbolj znana. Na katerih področjih želite delovati kot duhovnik? Ali lahko sploh izbirate, lahko vas vaš predstojnik pošle kam po svetu? Se pravi, jaz sem bil posvečen pod Poreško-Puljskim škofom, kar pomeni, da sem škofijski duhovnik v Istri. Potem pa naše semenišče v Puli je usmerjeno misionarsko, tako da smo tudi tako formirani, da gremo po celem svetu evangelizirati to veselo novico ostalega Jezusa Kristusa. In potem je, mi smo pod škofom in če on dopusti, nas pošle, da vidi v tem Božjo voljo, potem gremo, kamor Bog želi po svetu nositi to veselo novico. Si želite priti v Slovenijo? Če bo to Božja volja, z veseljem. Gospod Venta, leto dni ste delali zdaj kot diakon, v kateri župniji, in kaj ste začutili, kako ste se počutili, kaj vas je navdihovalo? Ker to so res prve izkušnje dela z vernicami, verniki, z mladimi, starejšimi. No, tako bi rekel, jaz sam sem imel že kar veliko izkušenj, ker sem tudi bil že kot mlajši dosti vključen v župnijo v Ljubljani Polje in kot je rekel Vid, tudi sam se čutil zelo sprejetega, tako da recimo to okolje v cerkvi v oltarju mi je bilo domače. Zagotovo pa mi je v tem letu, čeprav niti ni bilo leto, ker sem bil posvečen januarja, je pa zagotovo nova izkušnja, nekaj poglobitev. Zagotovo mi je bilo posebno za velike praznike, recimo v veliki noči sem na nov način doživljal te praznike, ko sem lahko pel, govoril evangelij ali pa upravljal stvari, ki jih prej nisem mogel. Tako da zagotovo bi rekel, ja, že sedaj živim nekaj novega in se veselim tudi tega, kar še prihaja. Gospod Markelc, salezijanec, kakšno je vaše novo mašniško geslo? Katero geslo ste si izbrali? Moje geslo je upodobi nas po svojem srcu. Tako sem izpostavil lik srca Jezusovega, ki me že dlje časa nagovarja. Predvsem je bilo v spredju moja osebna izkušnja Božje ljubezni. Ta resnica, da me Bog ima rad, da me sprejema takega, kot sem, in vsakega človeka enako. In potem nas, v podobi nas po svojem srcu, nas kot osebe, celostno, našega fizično, našega duha, našo dušo, potem pa tudi nas kot cerkev, nas kot skupnost, manjšo, župnijsko, družino, s tistimi, ki živimo, nas kot skupnost in potem tudi ta vidik vzgoje, ne moreš vzgajati mladih, če jih nimaš rad, če ne pokažeš, da jih imaš rad. Gospod Jesenko, vaša misel novomašniška je? Ti si moj gospod, vsa moja sreča. Sem se odločil za ta stavek, ki izhaja iz 16. psalma, zato ker me je prav ta misel, da je Bog vir sreče, spremljala že od začetka, takrat, ko sem se odločil v srednji šoli za vstop v semenišče, za duhovniški poklic, je bilo prav spoznanje, da Bog zame želi, da sem srečen. Ko sem ugotovil, da Bog želi za vsakega človeka, da je srečen in se pravi, če želi zame, da postanem njegov duhovnik, bom tam tudi najbolj srečen in najbolj izpolnjen. In
in vse od takrat naprej me to vedno spremlja, tudi kot ena taka varovalka. Zmeraj sem se mišil, sem se vsake toliko spraševal, a je Bog moja sreča, a sem tukaj, kjer sem srečen. In odgovor je zmeraj znova bil da. Gospod Mel Kovic? Moje novomašno geslo sem pa vzel iz začetka 14. poglavja prvega pisma apostola Pavla Korinčanom, in sicer prizadevajte si za ljubezen. Zato, ker se mi zdi, da mora biti vse naše delo in življenje prizadevanje za ljubezen. Za kakšno ljubezen? Za tisto ljubezen, ki je Boh, ne? Ki je zelo konkretna ljubezen. Ljubezen, ki se daruje in žrtvuje za druge, ki da življenje za svoje prijatelje, ker nam je Kristus Gospod izkazal s tem, da je za nas umrl na križu in potem tudi zmagoslavno vstal od mrtvih. In to se mi zdi, da to sem si vzel nekako za moje vodilo in k temu tudi druga spodbujam in nagovarjam in to bi rad kot duhovnik udejanjil. Gospod Venta? Tako, jaz sem vabil na novo mašo z besedami preroka Izaija, kakor se ženin veseli neveste, tako se tebe veseli tvoj Bog. Se mi zdi tako pomenljivo, hkrati dragocena vsakega življenja in pa veselja Boga nad vsakim. Vendar želim še na poseben način pa podariti novi maši z besedami svetega Štefana iz apostolskih del, ko pravi, glejte, vidim nebesa odprta. Tako da bi iz tega veselja Božjega nad nami mi obrnili naš pogled proti nebesom, kajti pomembno je, ali pa bi rekel tudi naše življenje drugačno, ko imamo usmeren pogled proti cilju, zato se mi zdi pomembno tudi ob dogodku nove maše, ki je na nek način že nebesa na zemlji, ki je pogled proti cilju, pomembno tudi na to pokazati. Gospod Grda Dolnik. Zanimivo je, da, kot je rekel gospod Venta, da mi dva se ne poznava odprej, ampak sva vzela isti citat, se pravi, kakor se ženin veseli neveste, tako se tebe veseli tvoj Bog. Na vsake tuk časa se pojavi v brevirju, ko molimo, in ko sem molil v semenišču, vsakič znova me je nagovorila ta beseda, kako Bog mene, ki sem grešen, evo, se me veseli, ker jaz večkrat prej sem si predstavljal kot krščanstvo, kot da moram si zaslužiti nebesa. Ampak pravi sveti Pavel, da potem je Jezus Kristus brez veze umrl. In ta beseda mi je lepa, ker govori, da se mene Bog veseli takšnega, kot sem, on me ima rad, tako da vsakič znova, ko vidim to besedo, mi daje eno radost in srečo in mir. Spoštovani gostje, ste intelektualci, premišljujete o prihodnosti cerkve, o življenju v cerkvi, o življenju v družbi, o dogodkih. Gospod Mel Kovic, kakšna je prihodnost cerkve? Vemo, govorimo o pomanjkanju duhovnih poklicev, da vse manj ljudi hodi k obredom, da je vse manj verujočih, da je družba vse bolj sekularizirana. Kaj pa pravite vi? Prihodnost cerkve je odlična. Na začetku je 12 apostolov evangeliziralo ves svet in jaz ne vidim nobenega razloga, da nam danes ne bi uspelo. Je pa treba živeti svoje krščanstvo, zelo konkretno ga živeti, z dejanji predvsem, ne samo z besedami. No, gotovo je to izziv današnjega sveta, ampak kot rečeno, tudi se mi zdi, ni pomembno, koliko nas je, ključno je, ali mi res živimo svoje poslanstvo. Zagotovo tudi bi rekel najprej biti blizu ljudem, hkrati pa pristno živeti svojo vero. Mislim, da to je poseben izziv, tudi za nas, se mi zdi tudi vsak bogoslovec, ko sta čas, hodi eno pot vere. In zagotovo pa potem se mi zdi pomembno, da zelo jasno spregovorimo o evangeliju, o Kristusu in o tudi vsem tem, kar se mi zdi žeja tudi današnji svet. Kakšna je po vašem mnenju, gospod Markalc, podoba cerkve med mladimi? Res je, vi delujete v Želimljah na katoliški zasebni gimnaziji. Ja, sam imam zelo dobro izkušnjo vernih mladih, mogoče je naše okolje bolj intenzivno,
tudi posebej v tem področju, ampak sam vidim, da je med mladimi veliko zanimanje za nekaj več v življenju in da mladi iščejo to, lahko rečem, da mladi iščejo Boga. Je pa veliko vprašanje, kje ga. Danes se hitro zadovolijo s kakšnimi hitrimi odgovori, ki jih najdejo na telefonu, na spletu, na raznih portalih in to pa gotovo ni dovolj in ni širine in globine v tem. Gospod Grdadolnik, prihodnost cerkve? Prihodnost cerkve pravi, da peklenska vrata ne bojo zavladala. Jaz vidim tudi to, da ne smemo napustiti korenin te, oznanjati veselo novico, da lahko vsak človek, ko sliši veselo novico, da ga Bog ljubi, lahko začne spreminjati svoje življenje in to se mi zdi ena pomembna točka. Gospod Jesenko, kako vi razumete različne kritike, ki letijo na cerkev? Ja, seveda, kritike so, zelo, kot so menili, zelo različne, nekatere bolj, nekatere manj utemeljene. In predvsem se mi zdi, da tam, kjer lahko kaj storimo, so tiste, ki včasih so utemeljene, kjer smo tudi v cerkvi, kot ljudje, posamezniki, delali napake, da se tudi trudimo, da jih popravimo, da to priznamo in gremo naprej z eno odprtostjo in z enim veseljem. Jaz pravim zmeraj, da se prizadevamo za svetost, ker svetost je tista, ki prepriča. Spoštovani novomašniki, Melkovic, Gregor Markelc, Vid Grdadolnik, Luka Jesenko in Matjaž Venta, hvala za vaša premišljevanja. V teh dneh se intenzivno pripravljate na vašo mašniško posvečenje in potem na novo mašo. Želim vam, da te dni preživite kar se da mirno, verjetno boste šli na kakšne duhovne priprave in da potem res doživite vse to, na kar ste se leta in leta pripravljali. Spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, hvala vam za pozornost. Oddajo sva pripravili tonska mojstrica Klara Otorepec in Nataša Lang. Oddaja je že dostopna na spletni strani našega programa. Najdete jo tudi med podcasti in na platformi RTV 365. Sledi večnosti.